Pravzaprav prvič sem to literaturo v sebi začutil v osnovni šoli, pozneje v srednji šoli mi je nekako zmanjkalo in potem šele po 30-ih, ko sem napolnil že 30-ta leta, se mi zdi, da me je spet ujela ta literarna ujma, kot bi lahko rekel. Najprej me je zanimalo seveda pesništvo, pozneje dramatika in šele bi rekel, čez nekaj let ali pa celo čez desetletje me je potem roman začel vznemirjati. Nekako bi rekel tole, da mesto Maribor je izjemno mesto. Kot EPK pa mogoče še dvakrat izjemno. Prvič zaradi tega, ker je na tem koncu se zbralo toliko pomembnih ljudi, toliko neverjetnih dogodkov. Hkrati pa ta kultura prerašča v neko umetniško sfero. To se meni zdi pomembno, ker kultura je tako rekoč vse, umetnost je pa neka redkost na tem našem planetu in se mi zdi prav, da EPK poudarja to umetnost. Ja, se spomnim, ja, govorila je o neki postavi, o neki ženski, ki je kot sveča, pa lepa reč, pa ljubezen, pa ne vem kaj, vse sem še našteval, zdaj na pamet, ne vem, ampak vem, da je bila figura ženska in da ta ženska je po nekem smislu ponazarjala svečo. To se najbolj spomnim. No, potem je bil na vrsti spis o neki fantastičnem dogodku. To je bilo mogoče res na začetku. Pozneje sem res se prepustil pesništvu, ko sem rekel, znemirjala me tudi dramatika, ker sem bil član gledališča Pekarna v Ljubljani. To je bilo eno od avantgardnih gledališč v Ljubljani v konec 60-ih let in v začetku 70-ih. In potem je ta dramatika po delovanju v Pekarni nekako ostala v spominu, celo v jetrih. In sem mogoče zaradi tega nadaljeval z dramatiko. Mislim, da si vzamem malo počitka ali pa da se potem posvetim delu kot novinar.